Diga, čas doma izvara za lajšanje bolečin v želodcu, ko se prenajemo. Tukaj je recept za najboljše zdravilo iz domače lekarne. Domača traverica, sestavljena iz 21 različnih rastlin in najboljši izvarek se dobi kje drugi kot v Splitu na tržnici. Video pogledajte do konca, saj na koncu sledi preizkus. Domača slivovka. V dveh mesecih na soncu z vsakodnevnim mešanjem, prevračanjem in obračanjem sledi preizkus domačega zdravila. Barva, vonj, okus. Vrhunska kapljica.